Lepo pozdravljeni v moji družbi. Tisti, ki me še ne poznate, moje ime je Teja in jaz sem tista, ki se ukvarja s tarot kartami, intuitivnimi vpogledi, dušami, energijami in vsemi temi zanimivimi stvarmi. Evo, jaz sem se odločila, da bom začela snemati malo, mislim, da bom posnela ene par takih videov, v katerih malo več povem o vseh teh stvareh. Danes je to en tak uvodni video, kjer bom malček se dotaknila vsake tematike in ful bom vesela, če mi napišete kakšna vprašanja spodaj v komentarjih, če jih imate seveda. Jaz bom danes že posnela tudi ostale videe, tako da jih bom nalagala tekom tedna. Bom pa verjetno naslednji teden posnela novi sklop in takrat bom odgovarjala tudi na vaša vprašanja, če se bodo kakšna pojavila. Torej, kaj bi se danes pogovarjali? Mislim, te videi bojo ful taki spontani, sproščeni, tako pač govorila bom normalno, kot da smo skupaj na kavici. Evo, tukaj imam jaz tudi svojo kavico. Ne bom jih obdelovala, ker se mi to ful ne da, nimam niti časa, v bistvu se mi bolj ne da. Tako da, kaj bi govorili? Ne vem, o tarot kartah vem, da sem naredila že enkrat ten video, tako da to si lahko pogledate na YouTubeu. Mogoče bi se danes dotaknili pete dimenzije. Kaj je to peta dimenzija? In zdaj čisto tako na kratko, osnovno, če povem, mi živimo v tretji dimenziji. Torej, tretja dimenzija je ta naš fizični, realni svet, tukaj, kjer imamo to naše fizično telo, vidimo z našimi fizičnimi očmi, dotikamo se, mislim, čutimo, imamo tip. In tukaj vse deluje tako, po nekih regelcih, ne. Zdaj, peta dimenzija, čisto tako, četrta dimenzija je čas. Čas, tak kot ga mi poznamo tukaj na Zemlji, v resnici ne obstaja. Se pravi, čas je preteklost, čas je v bistvu samo neko beleženje tega, kar se nekako ustvari v peti dimenziji. Se pravi, peta dimenzija, bom se še malček dotaknila četrte dimenzije takoj, samo da razčistimo, kaj je to peta dimenzija. V peti dimenziji imamo vsi naše duše. Se pravi, tukaj v tretji dimenziji smo v telesu, ampak v peti dimenziji je naša duša. In naša duša je direktno povezana z našim telesom. Zdaj, v peti dimenziji je v bistvu tako, da tam obstaja vse tukaj in zdaj. Vse, kar je bilo, vse, kar še bo, vse možne poti, ki so, vse v bistvu v peti dimenziji že obstaja. Se pravi, v peti dimenziji obstaja, ne vem, danes recimo tvoj današnji dan v peti dimenziji obstaja tako, da se zjutraj ti zbudiš in si ful dobre volje, obstaja tak isti dan, ko se ti zbudiš in se spotakneš ob postelji in padeš na tla in si nos razbiješ. Obstaja ta isti dan tudi tak, da si skuhaš kavo in uživaš v jutranji kavi na dopustu. Obstaja tudi tak dan, da zboliš. Skratka, obstaja vse tukaj in zdaj. Vse možne realnosti v peti dimenziji že obstajajo. Vse možne poti. In v bistvu na nek način je tretja dimenzija kot nek drek. Dobesedno, tako, pač kot naše telo, ko funkcionira, ne. Recimo v hladilniku imaš vse tukaj in zdaj. Hladilnik je peta dimenzija. Imaš sir, imaš pašto, imaš omako, imaš to, imaš meso, imaš ono, tretje. Potem ti to poješ in skozi, recimo, da je naše telo neka četrta dimenzija, skozi pač našo, skozi črevesje, naš prebavni trakt, pridejo pač ven blato, ne, ostanki. In te ostanki so v bistvu nekako nek zapis, dokaz, kaj si pojedel, recimo. In to je isto tako pač v peti dimenziji. Se pravi, v peti dimenziji je vse tukaj in zdaj, v četrti dimenziji, to je čas, nekako zbiramo možnosti, odločamo se za neke poti in potem to, kar je dejansko tretja dimenzija, kar je naša zgodovina, je v bistvu, so to neke fekalije energije. To je v bistvu ostanek te energije, ker v peti dimenziji se dogaja pač vse, dobesedno ne vem, kako to opisati. No, zato bi rada, da mi date kakšna vprašanja, da bom jaz pol vedela, kako sem jaz to sploh opisala in kaj nisem dobro opisala, da vam ni recimo še čisto jasno ali pa da ne razumete to, kar sem povedala. Skratka, na nek način v peti dimenziji imamo vse možnosti. Se pravi, ti imaš, ko se zjutraj zbudiš, imaš možnost biti dobre volje, imaš možnost biti slabe volje, imaš možnost poklicati tega prijatelja, unega prijatelja, petega prijatelja, imaš možnost iti v službo in tam pač trpeti, imaš možnost iti v službo in se tam imeti odlično. Skratka, imaš vse možnosti odprte. Ampak pol, kaj se ti odločiš, katero možnost boš ti vzel, to na nek način vzameš to energijo in jo
preko sebe v bistvu pretvoriš in s tem, kadar zapišeš zgodovino, kadar izbereš neke odločitve, to je v bistvu nek ostanek energije. To, kar od energije ostane, kot neka fekalija v bistvu. Tako da mi smo dobesedno Zemlja, je fekalija naših energij. Pač vem, da se to sliši malo čudno, ampak tako pač je. Ne vem, kako drugače opisati, ampak dobesedno smo mi, človeška bitja, na nek način v bistvu pač to, kar od energije ostane. Ne vem, imam občutek, da bi mogla to še enkrat razložiti na nek drug način. Recimo, ne vem, v 5. dimenziji, ne vem, gremo naprej. Če imate kakšno vprašanje glede tega, Mila, itak, pač lahko si še enkrat mogoče zavrtite, če kaj ni jasno. Ampak na nek način v bistvu v 5. dimenziji je vse možno. In dobesedno tiste odločitve, ki jih ti izbereš, pridejo v tvoje fizično življenje in s tem fizičnim življenjem mi zapišemo ta ostanek teh energij. Se pravi, to, kar se od energij pobere, se v bistvu pretvori v to fizično zgodovino na naši Zemlji. Zdaj, čisto tako, ali se preteklost lahko spreminja? V bistvu ja. Preteklost se lahko spreminja. Zato, ker dejansko naša življenja, to, kar je bilo včeraj, to več ne obstaja. Napisano je v zgodovini, recimo, če imaš dnevnik, je napisano v dnevniku, kaj si ti delal včeraj, ampak to, kar si ti delal včeraj, to v bistvu to ne obstaja. Tega več ni v 3. dimenziji. V 5. dimenziji je še vedno vse. In v 5. dimenziji obstajajo tudi vse te možnosti, ki si jih ti včeraj imel. In zdaj, kako spremeniti preteklost? Recimo, preteklost lahko spreminjamo pač, to je najbolj uporabno pri kakšnih travmah iz otroštva. Recimo, če se ti je zgodil kakšen dogodek v otroštvu, ki te je na nek način travmatiziral, mogoče tudi v mladosti, mogoče tudi, ne vem, 1 mesec nazaj si imel nek dogodek, ki pač nekako si odreagiral tako, kot si nisi želel. In dejansko ti lahko preteklost spremeniš. To zdaj ne pomeni, da se bojo spremenili zapisi v tvojem dnevniku, daleč od tega, ampak spremeniš v bistvu energijo. In zdaj recimo, če si ti v preteklosti naredil neko napako, dajmo reči, da si, ne vem, pač si bil z neko osebo, najboljše na ljubezenskem primeru. Bil si recimo v nekem odnosu in ta odnos se je slabo končal in te je ful prizadel. Ampak zdaj, toliko let kasneje, si ta odnos že prebolel. In zdaj v bistvu ti greš lahko na nek način, ne? Pač nekako si ga že pozabil to. Še vedno, kadar pomisliš na osebo, te nekako spomni, imaš še vedno tak nek grenek priokus. Ampak ti greš lahko nazaj v preteklost, v mislih seveda, se pravi v 5. dimenziji. Greš nazaj v preteklost in ta dogodek spremeniš. Se s to osebo pogovoriš, narediš drugače. In s tem, kadar ti to narediš v 5. dimenziji, se spremeni tvoja energija. In s tem, ko se spremeni tvoja energija, spremeniš svojo resničnost, svojo realnost, svoj fizični svet. Ker recimo, če ti v preteklosti v bistvu pozdraviš ta odnos in ga zavrtiš v tako smer, da te ne doleti tista čustvena bolečina, lahko potem v bistvu s tem recimo spremeniš energijo in s tem, ko ti spremeniš svojo energijo, začneš gledati drugače na odnose. Ampak ti moraš recimo ta odnos, konkretno zdaj v tem primeru, ga moraš tako res razčistiti, ampak point je, da se ti zavedaš, da vse to, kar se dogaja v svojih mislih, je v bistvu resnično. Je bolj resnično od te naše resničnosti. In to se sliši mogoče čudno, neresnično, ampak dejansko je tako. Mislim, ja, to je zdaj tak malo čuden uvod, zelo tak mogoče za koga, wow, tako kot en tornado, what the fuck, kaj ta Teja govori. Ampak ja, jaz sem nasplošno taka, da težko v bistvu povem nekaj po vrsti, po neki logični vrsti, ker kot pravim, jaz imam to vse toliko razčiščeno v glavi, da so meni vse te stvari normalne. In nekdo, ki recimo ni toliko v teh vodah, ki nima toliko tega znanja, si sploh ne predstavljam več, kako taki ljudje razmišljajo, kako gledajo na te stvari. In pol mi je ful težko v bistvu dati to v neko logično strukturo. Ampak dobro, verjetno bo s časom tudi to prišlo. Tako da ja, verjamem, da imate zdaj verjetno kakšno vprašanje ali pa vsaj kakšen komentar v smislu, da bi kaj pripomnili.
pač če nimate, ni problema, ampak če ga imate, definitivno mi spodaj zapišite in bom enkrat v prihodnosti, verjetno naslednji teden, posnela spet tak sklop videov, kjer bom odgovorila tudi na vsa ta vaša vprašanja in se bomo malo več pogovarjali o vseh teh stvarih oziroma o stvarih na tak način, kot jih vidite vi. Zdaj pa grem že snemati naslednji video, ki bo o intuitivnih vpogledih. Čau, čau!